Zdaj moj šimpa, ki se je odprla na TikToku, ti mu pa zdaj sprobali to ta. Pač dejansko, mi imamo to vse zaprobat, tako pač let's get to it. Drugače tako zares je tudi zašina, pač tako je luškan, tako še bubbles so gore, ja. Te pa imamo še tega, mini, ja, ne vem odkot moja ljubezen naenkrat zbiranja teh kupec različnih oblik, ampak so cute. Probala bom napraviti čim več outfitov, oziroma pač po moje basic oblačenja, tako se jaz oblačen, pač hobojke, majca, fertik. Tako prvo bo nekaj bolj, v čem me ne bi videl vsakši dan, krilo, žabice in majčka. Toga pač ne bo delala. Tako je zdaj, majčka, fejst je lušna. Žabice so mi premale, ker pač ne grejo do vrha gor, že so se nekje vtrhnile. Krilo je lušno, ampak fora je v tem. Jaz da sem oblečena tako spodaj črno, zgoraj belo, se vedno spomnim moje osnovne šole, ker jaz sem hodila v dvojezično osnovno šolo, torej madžarsko in slovensko. In kdaj smo kdajkoli imeli kakšno proslavo, še posebej za madžarsko proslavo, so nam rekli spodaj črno, zgoraj belo, zaradi tega, ker so to madžarska slovesna oblačila. In jaz zdaj nosim tako spodaj črno, zgoraj belo, se tako počutim na proslave. Laura, stoj mirno in deklamiraj. Tako ja. Ampak drugače, naj slabo, pač lušno je. Dalje! Naslednje so te hlače. Čaj, kako jih najmolo bolj lepše pokažem. Takšne so mehke. Pa si iskreno ne vidim se najbolj v tem, tako mogoče bom imela celo za pižamo. Ne vem, pač ne gliza v javnost. Ampak ta majca mi je pa tako všeč, tako je prijetna. Naslednji outfitek je ta majčka, ker je tudi tako pač udobna. In te hlače, jaz sem s temi zadela na loteriji, stale so tako 11 evrov, kovojke, 11 evrov, to se redko zgodi. Poleg bi postal po moje ta puloverček. Tako, dajmo ga gor. Oh my god. Ja, jaz, te hlače so mi, v pasu so mi ulite, ne stiskajo mi. Malo so pač ravne, ampak ne preveč. Jaz sem tako srečna. Pač. Naslednje so te zlikane hlače, ker so mi bistveno prekratke. Sploh mi najdejo skupaj pač. Zdajla sem dobro številka, ampak so me tako male, bi kdo imel te lače. Pač tako sem kak, ruha Jure, prekratko mi je, skup mi najdejo hlače. Mogoče sem celo premalo številko zela, ampak, ja. Naslednji je ta pulover, pač po dolžini rok mi je komaj, ampak, pač lepi je, udoben je. Jaz ma ni tako precej rada stišnjena majca, tako ta majca je kot majca mene. Imamo pa tudi belo jopco. Pač, prosim lepo. Tako fejs mi je všeč, ko je pod tem puloverjem flis, tako me bo toplo po zimi. Ampak te hlače, jaz sem bila prepričana, ko so kovbojke, ampak niso kovbojke, tako so bombažne, mehke hlače. Ampak pač tako so udobne, naj jih pokažem od bliže, ker pač amazing. Prosim, ne se zmeniti za mojo razmetano sobo, ker pač jaz vem, kakšo je stanje, ampak to so lače, fej so udobne. Ta majca mi je bila na spletu zelo luškana in tudi v živo je pač dosegla moja pričakovanja. Rokavi so mi fenomenalni, dolžina v redu, lepa je. Med drugimi sem si kupila tudi različne stvari, kar je mogoče raben, kar je mogoče neraben. Jaz imam problem. Kupila sem si palčke, te za jesti. Imajo takšen detaljček, rožice so gore. Ampak, ja, zakaj bi doma jedla z lesenimi, če imam lahko plastične? Ta majca mi je bilo tudi všeč, saj je ok, če imam jaz tako roke spodaj, ne. Potem me nič ne tišči. Ampak, če dam roke tako, ali pač kakoli drugače me tudi tako špona, tako ne vem, kaj bom s to majco. Ta majca je mišljena bolj za doma, ker mislim, ko
se mora človek vedno nabaviti nekše majce za doma, kar je ne nosi v javnost, oziroma, kako na to razložen? Ta majica bo postala moja stara majica, ker bom nosila še mnogo let, dokler ne bo razpadla. To bi mogel biti pulover. Nima občutka po puloveru, ker je tako še en material kot majica. Ogromno mi je, tako... Mislim, kaj lahko poletim v njej. Izrez ima ultra prevelike. Mogoče, če ne vem, kak jo skupaj spoberem, pa kak še majico, ne vem, ampak je tako... Ogromno mogoče za doma. Ta majčka je tudi tako cute. Ob strani ima takšne žnjure. Malo je nagubana, ne vem, če se vidi. Mislim, ka ne, ampak ja, spet stišnjena je, ampak ne prestišnjena. Lahko se premikam v njej. Cool. Ta majčka je tako baby pink in face mi je všeč. Spet stišnjena, udobna, lušna. Čisto isti material, isto vse, samo barva je različna, ampak ista številka, ta se mi zdi tako malenkost manj stišnjena, ko je čudno glede na to, ko se je naročila isto številko, ampak še vedno je cute. Prihranila sem jo za na konec, zaradi tega, ker mi je tako lepa. Pletena je, lušna je, tako male luknjice so. O moj bog, zdaj pa gremo na accessories in podobne stvari. Zdaj, kozarca smo že spoznali. Spoznajmo še moje ogledalo. Ta ne, ja, moja kamera. Ampak, kaj to? Ja, jaz bi tudi bila brez besed. Sam bila brez besed. Besed. Imam te rolerčke. Spolnajem, kako se jim reče. Navijalke so, točno. Moj klas, jaz da sem bila mala, sem imela mala. 8-9 razred. Verjame še ne, jaz sem imela kondrave lase. Pač ne zdaj tako žup, ampak kodre sem imela, ne? In potem so izginile. Tak, basta. Amen. Zdaj, ko si jih skodram, ajde, skodralnikom mogoče zdržijo, ampak s tistem, ko je hitless, nikam ne zdrži, tako mogoče... Vidiš, zdaj jo pa rada imela kodre nazaj. Te sem se jih hotela znebiti na vse možne načine. Te imamo, ja. To mi bo tako prav prišlo. Jaz, da si perem faco, mi voda teče tu, pač vse posod mi teče. Ampak zdaj bo to preprečilo, ko mi bo voda tekla okoli in se bo tu stavila. Evo ga. Lahko se naučim delati različne frizurce, tu so te male prozorne gumice, kar mislim, ko vedno prav pridejo. Je to tisto, ko mislim, ko je. To imam v mislih za Ljubljano, recimo, ne vem, še pa imam dalo. Stojalo za čopiče in se obračam zakon. Jaz sem tako smart. Moj avto je zadnje čase vedno bolj zamazan, oziroma kot... Skušam ga čim bolje spucati, ampak vedno se mi nekši računi nabirajo robčke, da. Smetišni koš za avto, obesim se ga gor na stran in potem dablješ not smeti. In my fata era, to imam za študentski dom, za pucanje ploščic, vosek za lase, za delanje čopov, kot moji ponytail si slik polizane. Ja, zraven pa sem vzela ta, to bomo zdaj mi skupaj odprli, jaz sem kupila bleščičke. To je tako najbolj perfektna stvar, ever in ever, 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 ever. Stisneš in potem bleščica, to pa je. Kazalo je, ko ne rabiš pasa, si ti... Dobro, nema veze. V glavnem, tako je, ko imaš gor na hlačah in potem si nekako... Aha, s te strani. In potem si tako zagoziš teva dva medvedka, ko ne rabiš pasa na kobojkah, ampak ko bi ti naj skupaj tako držalo, ne vem. Ne vem sicer, komu se bom delala fino. Kupila sem si fancy šmancy uhančke. Jaz uhanov ne nosim. Mislim, nosim jih manj luknje v ušesih, ampak... Foravšten, hitro mi zaraste luknje in potem se moram jaz naživo še enkrat preluknjati.
Znaš, kako to boli? Ne, ne veš. Ne, ne veš, kako to boli. Pač, jaz dejansko s punim šusom tak nategnem vijo in te se uhane in te tak tišči notre. Samo s tem še so imam težavo. S tem, ajde, tu se hitro preluknjeno, ampak to... Yeah. Mogoče bom enkrat si naročila tak make-up za šino sicer. Ne vem, če bi rado glih moje pene zapotrošila za to. Zdaj sem dala denar za kontur. Jaz ne vem, kaj to v slovenščini, pač nimam pojma. V glavnem takšen je. Veš tisto, kot je bolje oblikuje obraz. Drugače zgleda face lepo, pa pakiranje je fenomenalno. Zdaj pa kakša je formula, če ne bom dobila kakšnih izpuščajev, bo super, te bom naročila mogoče. Tako je, to je tester. Še eni fancy, šmancy, uhane. Ok, prstančke. Prstančkov sem nekdaj nosila fejs dosti, ne vem, zakaj sem jih nehala. Mogoče zaradi tega, ker sem jih zatepla se. Vsi so tako bolj rozaste, ta ima srček notri, ta ima... Ko je nekšen zamazan, ne? Še srčeki. Prav mi seveda niso. Mogoče se da nastaviti. Ampak luškano. To je zadnja stvar. Čatka, takšna luškana, preprosta za hitre frizurčice, ko nočem, ko so imeli lasje pred obrazom. Ena, dva, tri. Tak. Konec. Upam, ko ste uživali v mojem haulu, mojem videu. Jaz sem zadovoljna za svrmi, tako. To je to.